Gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni na snemanju še enega krasnega videospota z enim čudovitim sporočilom, ampak o tem nekoliko kasneje. Najprej bomo pozdravili Mileno Vračko. Lep pozdrav. Ja, lepo pozdravljeni. Pesmi je naslov Diamant se lesketa, snemali smo v čudovitem in vročem dnevu. Milena nas je povabila na Štajersko, kjer smo skupaj preživeli krasen dan. Zdaj pa morava midve nujno povedati kaj več o skladbici, torej naslov je Diamant se lesketa. Povejte, skriva pa eno sporočilo, a je tako? Torej, ta skladba Diamant se lesketa, a topline mi ne da, nosi v sebi eno sporočilo in to sporočilo je, da denar ne prinese sreče in z denarjem ne moreš kupiti ne ljubezni, ne sreče, ne zadovoljstva. In cela skladba je dejansko predstavlja mojo življenjsko zgodbo. Od zgodne mladosti pa do sedanjih dni. Kdo pa je avtor skladbice? Skladbo, aranžma in glasbo je napisal Dušan Zore. Avtor besedila pa je Drago Horvat. In verjamem, da se bo veliko tudi naših gledalk in gledalcev našlo v tej skladbici. Ja, vsekakor. Ta skladba je bila sicer predvajana na radijskih postajah, bila je tudi na koncertu in so mi ljudje povedali, da je marsikdo imel solzne oči, ko je poslušal to zgodbo, ker se vsak najde v tej zgodbi se tudi najde. Torej mislim, da ste zbrali pravo skladbo za svoj novi videospot. Ja, tako. Moram tudi povedati, da tudi jaz nisem bila ravnodušna, ko sem dobila to skladbo za pet in za posnetek. In sem rekla, moram jo večkrat tak na samem za pet, da potem na odru to lepo zveni, da ne bom čustveno pokazala, da me zelo prizadene in gane ta skladba. Predvsem gane, a ne? Ja, tako, gane, tako še marsikoga, ki je tudi povedal, da ob poslušanju te skladbe ni ostal ravnodušen. Ampak vidim, da ste vi tudi takole lepo urejena, lesketajo se tudi diamanti na vas. Ja, tako, glejte, to je tudi dejansko sporočilo pesmi, da vse to, kaj človek lahko tudi pokaže materialnega, ne pomeni, da to prinese srečo. Tako da to vse se lahko da kupiti z denarjem, sreče in ljubezni pa ne. Če opazite velik album v Mileninih rokah, je ta tukaj zato, ker se v njem skrivajo fotografije, ki bodo govorile zgodbo. Album je pač zato, ker so tu fotografije, ki predstavljajo tudi mojo rano mladost. In seveda se bomo pač skozi skladbo sprehodili od rane mladosti pa do današnjih dni. Zdaj pesem ima zelo lepo sporočilo, bi vi mogoče še kaj sporočili vsem našim veseljakom in veseljakinjam, ki si bodo ogledali tale spot in predvsem tale intervju? Ja, predvsem bi to sporočila, naj pozorno prisluhnejo besedilu skladbe in mogoče se tudi bo marsikdo najdel v tej skladbi. To pomeni, da denar ne prinese srečo. Slišali ste, dragi veseljaki in veseljakinje, čudovito sporočilo in naj se vam tale skladbica, torej Milene Vračko, Diamant se lesketa, tudi vam usede v srce.